Spoštovani gospod dekan, rektor, akademski zbor, prvi predsednik, kolegice in kolegi, gospe in gospodje. Najprej se vas zahvaljujem, gospod dekan, da ste me ob 60. obletnici fakultete in zlasti danes, ob 60. obletnici študija mednarodnih odnosov, povabili k kratkemu nagovoru. Fakulteta za družbene vede in njena katedra za mednarodne odnose sta postali ugledni znanstveno-raziskovalni instituciji z zelo obetavnimi izgledi za njuni prihodnosti. Morda bi bilo najbolj pošteno, če izkoristim to redko priložnost, da sem ob takem nagovoru nekoliko bolj oseben in bi želel pozdraviti to konferenco in ta jubilej kot bivši študent te fakultete in njene katedre za mednarodne odnose. Takoj, brez zadržkov, moram izreči v mojem imenu in čeprav nimam tega izrecnega pooblastila, mislim, da v imenu vseh mojih tedanjih, prejšnjih in kasnejših kolegic in kolegov, študentov, eno velikansko zahvalo iz srca vsem profesorjem, asistentom, mentorjem, akademskemu zboru, ki nas je pričakal z odprtimi rokami, odprtega duha, pripravljen, da skuša z nami razumeti spremembe v 80 letih, ki so tako bistveno zaznamovale potem svet, Evropa, pa tudi prihodnost naše domovine. Ne morem pravzaprav najti besed hvaležnosti, da bi se poklonil tej izredni predanosti, tako strokovni, profesorski, kot tudi intelektualni in čisto človeški. Ko smo prišli sem leta 1983, generacija mladih, nadobudnih študentov, so nas tukaj v učilnicah, malo manj sodobnih in lepih, kot so današnje, pričakali izjemno ugledni profesori Južnič, Petrič, Bibič, Benko, Bebler, Toš, Splihal, profesor Sviligojeva in še bi lahko našteval. In danes takratni asistent, ugledni in spoštovani profesor Bučar. Ko mi predstavljali smo si, čeprav smo imeli zelo velike ambicije in smo bili zelo lačni novih znanj, da nam bo res ta fakulteta dala več, kot smo pričakovali. Ni nas samo veliko naučila, to mislim, da je odlika marsikatere znanstveno-raziskovalne inštitucije. Tisto, zaradi česar smo bili in bomo vedno hvaležni profesorskemu kadru in vsem, ki so nam tukaj kazali razgled na svet, je dejstvo, da so nas tudi vzgajali. Vzgajali so nas v razmišljajoče ljudi, radovedne, nikoli zadovoljne s tistim, kar so vedeli in znali, mlade ljudi, ki so se, poleg tega, da so hlastali za znanjem, hkrati tudi razumeli, da se v tistih najbolj kritičnih letih študija oblikujejo kot ustvarjalne osebnosti. Svobodnega duha, iskalnega, hkrati pa tudi strpnega, razumevajočega. Jaz ne vem, profesor Bučar, ali ste se takrat vsi skupaj zavedali, da ste imeli v rokah, vsaj kar se nas tiče, neko generacijo, ki je živela v nekem kontekstu časa, ki je bil izjemen, na nek način, kot je bil kontekst časov katerekoli sleherne generacije, ampak da ste ji dali takrat absolutno največ, kar ste ji lahko. Ne samo s tem, da ste nam predali znanje, predvsem, da ste nam dali občutek, da smo sposobni sami iskati nove širine, nove horizonte, da nam boste pri tem pomagali in da bomo lahko še veliko dosegli. Morda velja v tem smislu orisati čas, kontekst odnosov doma in v svetu. Ko smo prestopili prag te fakultete, smo bili radovedni, kaj pomenijo premiki solidarnosti na Poljskem. Takrat, v takratni Jugoslaviji se o družbenih spremembah v tako pogumnem smislu še ni govorilo. Ko smo zapuščali fakulteto, leta 87 po naših diplomah, je bilo že vse in marsikaj drugače.
Prišli so prvi znanilci, prve lastovke slovenske politične pomladi in to, kar je najbolj pomembno, kar bi želel posebej poudariti, je, da niso šle mimo te hiše, ampak so šle skozi to hišo. Profesori, čeprav jim je bila verjetno dana naloga ali poslanstvo, bom rekel, da poskušajo seveda vzgojiti in doštudirati politično korektno generacijo, so vendarle razumeli, da je potrebno prevetriti duha tega študija tudi s tem, da povabijo ljudi, ki so takrat dejansko neposredno oblikovali svet. In tako smo mi, mladi študenti, radovedni, bili priča tukaj predavanjem tujih in domačih ljudi, ki so aktualno takrat na licu mesta spreminjali svet. Jaz se spomnim, da je recimo profesor Bibič, ki je poučeval politologijo, povabil zvečer doktorja Mastnaka, da smo se drugače pogovarjali o civilni družbi, kot je bilo takrat recimo verjetno v kurikulumu fakultete. Ali pa, ne vem, če se bo profesor Bučar spomnil, ne vem, je tukaj profesor Petrič, nekega dne sta naju pobrala vsak v svoj avto in smo se za 14 dni odpeljali v Bologno, na univerzo John Hopkins. In tam skupaj z študenti in profesori raziskovali svet, v katerem smo se znašli. Ta predanost profesorskega kadra je bila nekaj, kar nas je takrat popolnoma prevzelo. Absolutno nas je prevzelo. Zdelo se nam je, da smo poklicani, da jih ne razočaramo. Zdaj, ne vem natančno, kako je danes, ampak če vsaj približno tako na FDV-ju, potem ima in FDV in univerza čudovito prihodnost. Kolikor poznam danes profesorje, se mi zdi, da ni zelo drugače. Vsekakor se mi zdi, da na osnovi teh spoznanj lahko pričakujemo od nove generacije intelektualcev največ in ta Slovenija to tudi potrebuje. Tukaj verjetno tudi danes najdejo kritična in zanimiva predavanja, neko izjemno zavzetost profesorjev, program, ki gre čez okvire nujnega študija, vse, kar torej po znanju in po mentaliteti oblikuje nekega intelektualca, intelektualko 21. stoletja. Ob tem, ko sem torej želel izreči zahvalo tedanjemu profesorskemu kadru in vsem, ki so nas navadili poti do znanja in nas vzgajali za neke ustvarjalne, odprte, strpne osebnosti. Želim tudi novi generaciji, tako profesorjev kot študentov, vse najboljše pri študiju v naslednjih letih in desetletjih. Pred 60 leti, ko je ta študij nastajal, Slovenije kot suverene države ni bilo, danes je, ima 30-letno preteklost, svoje izkušnje. Prihodnje leto bomo praznovali 30 let naše polne vključenosti v mednarodno skupnost. Ni majhnih držav, kot pravi nemški predsednik Steinmeier, so samo tiste, ki tega še ne vedo in tiste, ki so majhne. Vse so danes del velikega globalnega sveta, prepletenega, zapletenega, dostikrat težko razumljivega, takega, ki v 21. stoletju marsikoga spravlja v tesnobo, v skrbi, čisto človeške, kaj šele politične. In vendar, tako kot se je svet vedno znajdel, tako se bo moral znajti tudi vsemi problemi, o katerih sta govorila že rektor in dekan. Upajmo samo, da bo zmagalo tudi, ko gre za zunanjo politiko in za mednarodne odnose, tisto, kar mi bivši dekan, predsednik Ustavnega sodišča in zdajšnji moj sodelavec, profesor dr. Petrič pravi, da ne gre pri diplomaciji samo za to, da je sposobna, zvita, pretkana. Naloga diplomacije, zunanje politike, da ureja odnose, da jih uredi na pošten, miren način v dobro večine, velike večine ljudi, tako, da gredo lahko stvari naprej. Ta svet je nemiren, ampak tako kot nimamo nobenega dokaza, da so vojne neizogibne, tako tudi nimamo dokaza, da bi bilo
naprezanje celotne mednarodne skupnosti, da se izognemo, da bi bilo naivno. Nočem elaborirati naprej teh razmislekov, ampak to se mi zdi morda od vsega, kar ta hip zaposluje intelektualno in študijsko mlado generacijo študentov mednarodnih odnosov najbolj atraktivno. Ali lahko v 21. stoletju spričo zelo urgentnih problemov, s katerimi se svet sooča, od klimatskih sprememb do vprašanja mirnih reševanj čisto običajnih sporov, ki smo jih bili vedno priča v mednarodni skupnosti, ali vse to lahko mirno in učinkovito rešimo skozi obstoječ in spreminjajoč se svet, ki ima to arhitekturo politično in pravno, ki se seveda spreminja. In kako naj se spreminja, da bo lahko reagirala na izzive spreminjajočega časa. To so velika, zanimiva vprašanja, terjajo veliko znanja, proučevanja, hkrati pa tudi odprtega duha, razmišljujočega, kritičnega, vsega tistega, kar se je, mislim, da tukaj v generacijah študentov strani profesorjev dobilo in kar, spoštovani gospod dekan, ne dvomim, dajete tudi danes mladi generaciji v izdatni meri. Tej fakulteti, katedri zlasti za mednarodne odnose, želim, da bi omogočila študentom, da se jim izpolnijo njihove sanje, da lahko pridobijo največ znanja, kar je mogoče, hkrati, da bi jih vzgojila v džentlmene, v osebnosti, ki bodo razumele, da niso poklicane samo za to, da naredijo imenitno kariero, ampak da je dediščina te kariere nekaj dobrega za domovino in za svet. Vse to se mi zdi tako zelo pomembno, zlasti zdaj, ko se zdi, da smo na pragu nekega novega časa, tako kot smo bili na pragu novega časa pred 30 leti, ko smo enotni ustanovili to našo lastno državo in za katero moramo zdaj vsi skrbeti tudi za to, da se primerno znajde v mednarodnih odnosih, da ima ugled in da s svojim znanjem, svojimi premisleki, svojimi izkušnjami sodeluje pri njegovem urejanju. Pri tem želim katedri srečno pot. Hvala lepa.